Hvala, da si prišla, pa si vzela čas. Jaz sem hotela danes s tabo govoriti o različnih temah, kamorkoli naj bo pač pot nesla. Ampak zdaj bi za začetek, za nekoga, ki te ne pozna, prvič sliši zate, te vidi, kako bi recimo se predstavila, kjer so one ključne stvari, ki se ti zdi, da bi jih rada recimo ti, da drugi vejo o tebi. Najprej ful hvala tebi za povabilo. Jaz sem Gabriela. Stara sem 31 let, jaz vedno izpostavim, da sem Štajerka po srcu, ne glede na to, da sem preseljena že 16 let, 16. leto teče, ko smo se s celo družino preselili. To je, mislim, da ena taka, mislim, večkrat smo se selili, pa da me je kar zaznamoval to, no. Drugače po izobrazbi komunikologinja, tudi delam na tem področju. Mama 5-letnemu sinčku, angelski deklici in še eni deklici, ki bo kmalu prišla na svet. Bodoča žena tudi. Tako. Tako bi rekla. Ja, kaj pa zdaj, če greva malo nazaj, nekaj si omenila, da te je zelo zaznamovalo to, da ste se selili. Kjer so bili še taki, recimo, momenti v tistem zgodnem obdobju, ki se jih najbolj spomniš, pa so najbolj vplivali na te? V zvezi s selitvijo. Ja, pa. Ja, mislim, da me je najbolj to, no, ker pač do nekega 15. leta sem bila v onem mehurčku, pač, mislim, veselo otroštvo, vse je tudi bilo kasneje, no, ampak ful prijateljev, prijateljc, pol pa pač šok, ne, ta selitev iz Štajerske z Lenarta v pač Ljubljano. Jaz sem lih začela srednjo šolo, na gimnazijo Vič sem potem šla. In pač šok, ne, ker ne veš, kaj boš ne veš, kaj pričakovati, kako bo, ampak potem se je pač nekako spontano vse pač poklopilo, sem našla druščino 10 punc, s katerimi se še zdaj kdaj slišimo, sicer so se naše poti res malo razšle v teh letih, no, ampak se je pač vse pol obrnilo, no. Na drugi strani sem se še pa tudi z štajerskimi prijatelji pač srečevala, pa še zdaj, no, z eno, ki bo tudi moja poročna priča, sva na vezi in v stikih, tako da sem to pol hiter, kako bi se reklo, sprejela in se prilagodila, tako kot tudi moji starši, no. Kako pa te uspe ohranjati toliko zelo veliko odnosov, toliko zelo dolg časa, ker to je kar izziv po moje. Če posebej, ker rataš odrasel, imaš ti ene svoje načine delovanja, pa svoje hobije, pa ja, že lahko svojo družino. In se mi zdi, da včasih se malo tako stvari, kar malo razidejo, pa da pač, ne vem, mogoče se ne potrudimo vsi dovoljno. Ja, sej zdaj z vsemi res nismo več toliko v stikih, ampak se mi zdi, da tu sem pa jaz bila kar ful tak nek pobudnik vedno, no, da ne vem, sem kdaj, pa ne zdaj, da bi se mogli kaj dobivati, no, ker itak z leti je bilo tega vedno manj oziroma nič. Sam pač, ne vem, napišeš vse najboljše ali pa, ne vem, imaš kako vprašanje, ne vem, čistko, imam eno prijateljico, ki je tudi zdravnica, pa je večkrat kaj tak pišem, pa si potem še kaj privat pogovarjava, pa tako. Ni vedno sam, da se pač v živo dobimo, no, tako da se mi zdi, da se vse da, če se hoče, je pa res, da kdaj sem pa se pol malo naveličala biti pobudnik, pa pač mogoče kak odnos ni uspel, pa trajal več. Je pa res, da če bi pa obudila, no, pa verjamem, da bi bil un občutek, ki imam ponavad, pa tudi na drugi strani, no, kada se pač odskos poznaš in da pač se nič ni spremenilo vmes. To je pa najlepš, se mi zdi, s prijatelji, no. Da. Ja, ful, ja. Ampak po moje, mi kar malo pozabimo, da včasih moramo tako tudi zavestno, tudi ko imamo toliko zelo velik stvari v življenju, malo prav vzavesti, da damo eno pozornost. Tako, kot si rekla, ne, se ni velik, se lahko samo voščilo za rojsten dan ali pa samo kako si, kako ti gre. Ne vem, kar kol je včasih že dovolj. Ne. Ker ja, se imamo vsi, si naberemo neke različne obveznosti, ampak na koncu ne
pač, ne vem, tisti ljudje, ki imaš z njimi neke spomine, ki te neke vezi vežejo, ki imaš neke iste vrednote, ti na koncu, ne vem, spomini ustvarjajo, pa v tem so, ko jih rabiš, pa ne vem, vse meni se tako zdi, no. Ja. Tudi, če je tako malo. Ja, res je. Meni so tudi večkrat tak rekli, ne vem, v različnih okoljih, ker sem bila, ne vem, ali je bilo to študentsko delo, pa sem bila mogoče malo starejši v stikih, pa to, ker se tudi ne zavedaš, ne, in kdaj, ne vem, ker si misliš, koliko je vse narobe s tabo, si kdaj pol se tega spomnim, ne, kam je enkrat sodelavka bivša rekla, koliko si ti pozorna, ne. In je pač res, ne, mogoče, mislim, eni so manj, eni malo bolj, in pač jaz sem vedno tako gledala, ne, kak bi men bilo, pa kaj bi si jaz mogoče želela, zdaj pa pač, če ne dobiš več nazaj, pa mogoče si malo manj, pa se pol s časoma mogoče kak odnos zgubi, pa se mogoče tist, ki je malo bolj vredena, kak bi se reklo, no, ohrani. Ali pa misliš, da je to tako ena taka karakteristika tvoja lastnost že vedno, ali je mogoče v zadju kaj drugega bilo? Ta želja, da, mislim, želja, ta pobudnost, pa se si sama rekla, ne, želja, da tudi jaz dobim to drugih ja, nazaj. Zdaj, ko razmišljam, ne, mogoče ravno zaradi te selitve, no, ker sem si pač želela ohraniti stik z prejšnjo društno iz Štajerske, kaj pa vem, no, ali pa ne vem, po moje sem že odskos taka tudi po mami mogoče, zdaj, ko razmišljam pa razšljenjujem, ampak ja, mogoče iz tega, no, sam je pa res, da tako, ko sem rekla, s časom pa z leti, pa tako, ko imaš, ne vem, družine ali pa druge obveznosti, se pa pač krog krči, ampak v bistvu na začetku si mogoče malo žalosten, pa ugotoviš, da ni nič narobe s tem, pa pač na druge načine pol. Ja. Se slišiš, pa tako vidiš. Ne, to pa res, ja. To je pa že v nekdaj starejši ratuješ, oža se krog, ker tudi bolj po moje ratuješ, tudi ti veš, kaj je ti je pomembno, kakšne vrednote imaš, način življenja že malo bolj ta stil, kakšen ga imaš, ne, kako preživljaš proste čas, malo bolj oblikuješ in enostavno se po moje organsko malo stvari zožajo. Pa to ne pomeni, da je narobe, ki je z kjerokoli osebo, ne s tabo, ne z drugima, ne. Malo naravno pride. Selekcioniraš malo vse skupaj, ja. Pa tudi čas, ne. Ko vidiš, mislim, koliko je dragoceno vse skupaj malo razporediš, pa premisliš, komu pa čemu ga boš po svetu. Ja. Ja, ker imamo vsi enako količino, ja, ne, pač ur v dnevu in ja, je. In kaj pa te recimo najbolj pomembno, da kam daješ ta svojo energijo pa čas? Ja, mislim, večinoma ta imamo pač sinčko, ne, po moje, največ. Vedno bolj se pa trudim, da tudi sebi. Pa tako, ne, takrat, ko je že prepozno, da pač se trudim prepoznati in tudi z leti sem se naučila oziroma ne, z leti, z zadnjim letom recimo, ta prav čas, no, tako, kaj sem rekla, kaj ni že prepozno ali pa pač, da se ustavim, da si pač vzamem čas zase, pa ne to, pač, kaj se tudi tako malo klišejsko sliši, ne, ampak da se pač prej ustavim, umaknem, zadiham, pa da si pač dovolim, da počivam, da je pač to dovolj in da je to ok in da, ker vem, da bo potem, mislim, da to rabim, ne, in da bom pol lahko boljš, če mogoče v onem trenutku nisem, ne. A si bila kdaj težave s tem, si vzeti čas zase, pa počivati, pa umiriti? Ja, ja, bi rekla, ja, v bistvu sploh nisem na tak način razmišljala o tem, mogoče pred to mojo izgubo, pač prej, ko sem omenila angelsko deklico, bistvu me je ta izkušnja prisilila, no, da sem pač se, da sem si prisluhnila, no, na žalost, ali kak bi rekla, kaj bi bilo fajn, da bi se že prej, ampak ja. A pa, če ti je seveda v redu, a bi imel povedala kaj v tej zgodbi svoji? Ja. Kaj se je zgodilo? Jaz, odkar se mi je, oziroma se nama je z partnerjem zgodilo, da sva pač mogla prekiniti nosečnost v visoki nosečnosti,
oba zelo, mislim, rada odprto govoriva o tem in na nek način vidim, da naj tudi to zdravi, v narekovajih, oziroma nama pomaga pač ne prebroditi, ampak broditi to. V bistvu, kaj se je zgodilo, pač glede na to, da imava zdravega sinčka, sva tudi, mislim, v drugi nosečnosti nisva se nekaj obremenjevala, da bi bilo karkoli narobe in tudi ni bilo nič narobe do 8. meseca nosečnosti, ko je pač ginekologinja videla na pač rutinskem pregledu, da ima punčka preveč možganske tekočine. In jaz zdaj, ko za nazaj razmišljam, takrat me je pač po celem telesu preplavilo, pač, ko je ona to opazila. In od takrat nisem bila več v redu, ne. In kot mama pač sem imela nek un instinkt, da nekaj ni v redu, ne. In potem sem bila pač poslana naprej na nadaljne raziskave in preiskave. In potem pač je bilo, ne vem, 2 dni pa malo tega mučnega čakanja, ne. V tistem je partner ful bil pozitiven, ker je že tako zelo me gor držal, čeprav mu je vseeno bilo malo hudo, ker nepravilnosti v možgančkih niso vedno dobra prognoza, ali kako bi se reklo. V glavnem, potem preiskave v Ljubljani so tudi pokazale strani pač izjemnih strokovnjakov. Jaz še vedno rečem, danes sva oba hvaležna, da sva bila pač v taki situaciji podprta s takimi strokovnjaki, ki jih imamo v Sloveniji, pa vodena tudi strokovno, no, naprej čez vse. Pač potrjeno, da je neka huda oblika nepravilnosti in da je prognoza pač za dojenčico zelo slaba, se pravi, kako bi živela, če bi sploh preživela vse skupaj. Itak šok za oba, grozen. Jaz se spomnim, v čakalnici so se pač odmaknila stran od vseh ostalih ljudi, odprla na stežaj okno, jaz sem samo hotela dihati, ker me je pač dušil. Je pa res, da takrat še ni bilo prostora oziroma nisem mogla jokati, no. Ker je bil šok tako velik, ker so nama v bistvu ne svetovali, ampak pač ena izmed nekih možnosti je bila pač prekinitev nosečnosti, ne. Zdaj, visoko noseča ali pa tudi ne, mamica ne razmišlja o tem, tudi ta termin, kaj je to prekinitev nosečnosti, meni je bilo to, ne vem, kitajščina, pač kaj je to, to ne gre skupaj, ne, kaj to sploh pomeni, ne. V bistvu pa pomeni to, za kar sem se potem tudi odločila, tako izgleda, da pač lastnoročno napišeš, da ti to želiš in potem gre v potrditev v komisiji, da otročku pač, ko je še v trebuščku, ustavijo srčka in potem pač se porod sproži ali kakorkoli. Potem so se pač za to odločila, zato ker je bila res zelo huda pač oblika nepravilnosti in ni bilo neke druge rešitve in možnosti. S tem so se tudi tolažila, da ne bi trpela punčka in tudi na koncu naša družina pa Aljaž sinček doma. Čeprav je bila to zelo težka in pač najtežja odločitev v najinih življenjih. Potem pa isti dan, ko izveš diagnozo, te tudi soočijo, vse tako, kot sem rekla, zelo usposobljeni delavci z nekimi stvarmi, ki so ti tudi nepredstavljive, ne vem, naredite si spomine, seveda ne svetujejo, ne, da svetujejo, da naredimo spomine, razmišljanje o pogrebu. V nama je bilo takrat tisti dan, ker je bilo to vse en dan, zanikanje, šok, potlačevanje. Jaz iskreno povem, ne, oba sva bila tako, ne bova pogledala, punčke ne bova pokopala, vse tlačiti, ni, čim prej, strana, ne. Čeprav, kakor kruto se to sliši, je pač to bila neka prva reakcija, ki pa potem seveda, ker sva pač šla domov in mogla počakati na odločitev komisije uradno. Potem,
pač imaš nekaj časa, da malo premisliš oziroma se pripraviš, čeprav se na kaj tazga nikoli ne moreš pripraviti. V smislu, da ok, bom pa spakirala nekaj stvari, pa oblačilca, pa tako, da če bom pripravljena, če bova pripravljena, da pač si bova ustvarila spomine. Potem razmišljaš o grobku, o možnostih, ker obstaja možnost, da se pač uredi v sklopu parka Zvončkov v Ljubljani. Nek skupinski pogreb takih pač otročkov, ali pa pač svoj individualni grobek. Mi to se za to odločila in pač nama še danes ni žal, oziroma pač je to nek tak ritual oziroma neka rutina bila tudi za me, za oba, da pač imava nek prostor, kamor se pač lahko greva, ne vem, tudi kdaj pogovoriti, jaz jokat, pržgati svečko, kak spominček nest, tako. In ja, potem so se tudi ustvarila spomine, prosila so osebje, da so pač naredili odtis nogice, kar imava pač še danes hranjeno na posebnem mestu. Se to rabaš par minut, kakor. Ja. A pa smo vode? Ne, se v redu. In tudi to nama ful pomeni, kakor se tako, mislim, mogoče čudno sliši, pa kar se mogoče kdo ne predstavlja, ampak to je vse, kar pač imaš potem, ne. Tudi slikce sva naredila, ampak to je pač za naju, ne. Tako za spomin osebe sva tudi prosila, da jo pač oblečejo v oblačilca od Aljaža, pač tako za spomin, da je malo še tako povezan. Dosti ljudi najo, mislim, dosti, tako, kdaj je kdo vpraša, kakšna je pa bila, kako pa je izgledala pa to. Pač lepa je bila, mislim, ni bilo videti pač te hude bolezni, ki jo je imela. Tako da nama je itak bila najlepša in ko se spomnim za nazaj, pač kdaj si mislim, ne, če bi jo zdaj mogla pač dati od sebe, je ne bi mogla, ne. V tistem šoku in v nem stanju neke, itak, ko rodiš, je pač čist neko, tudi hormoni pa vse skupaj, ampak v nem stanju otopelosti pač narediš vse, kar pač moraš in tudi verjetno nekega adrenalina. Tako da jaz, kakor pač predelujemo in vse skupaj, so pač hvaležna za to, da so nama predstavili to možnost in ker če ne, pač ni poti, mislim, ni poti nazaj in odkar se je nama to zgodilo in ko so tudi odkrito govorila o tem, so se tudi neke take zgodbe od, ne vem, nekih starejših ljudi v okolici začele odpirati, ker boče nekateri še svojci bližnji niso vedeli, da so imeli tako izkušnjo mamice, ne, pa dobro tudi očetje, ker mogoče v nekih prejšnjih časih niso imeli toliko podpore, pa ne vem, niso pogledali otroka, tako. In si mogoče še vedno očitajo, kakorkoli, v glavnem, v vsakem primeru je to ful huda izkušnja, ker jo težko predelaš, ne, kaj si kdo misli, ne. In jaz vedno rečem, tega nikoli ne predelaš, ne, samo mogoče, če se ti na začetku zdi izguba, pa vseeno kaka je, ne, mislim, lahko je, pač različne izgube so, ne, v življenju, če se ti zdi, ne vem, kot neka težka skala, neko breme, ki pač nosiš in ki ti tišči noter, kakor je tudi mene, pa še zdaj kdaj, ne, pač s časoma, kakor se klišejsko sliši, čas celi rane in tako, ne da postane manjša ta skala, sam pač mogoče postane malo lažja, mogoče postane taka, da jo lahko daš, ne vem, nekam v žepek, imaš jo pa pač vedno pri sebi, vedno je pač s tabo, kdaj se pač mogoče malo bolj spomniš na njo, nikoli ne pozabiš, boli pa pač vedno, sam pač s časoma se naučiš živeti s tem, tako da
Ja. Ja, to je, ne, da se to pravijo, da je z večino izguba, ne, da naučiš se živeti s tem, na kak najdeš načina. Ne. Pa itak so procesi želovanja lahko zelo različni. Je pa, se mi zdi, da ima telo itak mogoče v teh res težkih trenutkih malo vseeno obramben mehanizem, da, ko si umenila, ne malce, da so to pelost, pa sploh mogoče, ker da ni realno vse skupaj, te malo telo hoče verjetno zaščititi, ne, ker v tistem trenutku bi bilo preveč vsega. Ponavadi pa pol pride v ono obdobje, ne, ko pa je treba pač se naučiti živeti s tem. Ja, res je. Točno tako sem se počutila po porodu, ko sem pač ležala na oddelku in tako sem si želela čim prej domov. Je pa res, da ko sem prej omenjala to hvaležnost v vse, ne, da sva že takrat bila vključena v nek tak podporni psihološki proces, ali kako bi se reklo. In je pač takoj po porodu prišla tudi do mene porodnišnična psihologinja, s katero sva potem bila oba vodena pač še nekaj mesecev potem. In ja, pač to pomaga nekako, kakor pač ti od tega vzameš, ne. Je pa res, da je bilo kar naporno in stresno, ker se potem vrneš nazaj v isto nadstropje, kjer si pač zvedel za diagnozo, pač na posvet oziroma ja, s psihologinjo. Na isti oddelek tudi hodijo pač novorojenčki in je kar pač, v bistvu je razlog prostorska stiska, no, ampak je kar pač čustveno naporno bilo to še poleg vsega drugega, ne. Pri meni je bila to ful, mislim, sreča, da sem bila vključena v to, no, ker sem imela potem, mislim, ne srečo, ampak tako, no, zame je bilo dobro, ker se mi je pač začelo nekje pol leta po izgubi malo prihajati za mano, kako bi rekla. Ker se v bistvu že hočeš vrniti nazaj v pač neko rutino, okolica že malo pozabi. Življenje pač se zgodi nazaj, ne? In da sem pač s pomočjo psihologinje in potem tudi psihoterapije prepoznala pač neke stvari, ki so se mi začele pojavljati, se prav, jaz seveda nisem vedela točno, kaj je, ker prej nikoli nisem doživljala anksioznost, panični napadi. Da sem to opisala zelo pač podrobno. Potem sem bila tudi še pri psihiatrinji, da sem pač dobila neko pomoč in podporo v smislu kako si pomagati ne z zdravili, ampak pač s nekimi mehkimi veščinami, tehnikami sproščanja, tako da sem pač da sem bila že vključena, no? Da sem imela že neko podporo poleg te pač podpore doma pa. Kaj pa ti je, recimo, katere konkretne tehnike pa načine si ti, recimo, da so ti res pomagali, da ti je bilo vsaj majčkeno lažje te stvari prebrodati? Jaz iskreno povem, da v unih najhujših, mislim, en mesec sem imela, da je bilo pač najhujše obdobje, sem poskušala pač različne tehnike, od nekega seštevanja, odštevanja malo težjega, štetja nazaj, tako malo bolj neke kompleksne, kako bi se reklo, na igre za možgane, ampak da jih probaš prelisičiti. Ful sem hodila tudi tako na zrak, dihala, še te, kako se reče, no, čuječno, se pravi, ne vem, da sem kaj vohala, te različne čutila pač uporabljala, da sem tako udarila po tleh, pa rekla stop, a ne, ali pa tako, Takrat, ko ker so sem imela pojavljali napade, ja. napade. Da sem si pač tudi z mislimi, ne, da sem si govorila, mlada sem, zdrava sem, v redu bo, ampak če iskreno povem,
neke te mehke, mi na začetku, v tem enem mesecu, najhujšem dobju, niso tako še pomagale. No, malo verjeten so, ne, ker sem še skozi tu, mislim. So si potem tudi malo pač imela neko berglo v obliki antidepresivov, ker pač sem imela take fizične bolečine, da nisem zmogla in pač to odkrito povem. In tudi vedno tako, ko se s kom pogovarjam, tako take teme, no, povem, koliko me je presenetilo, da psiha toliko boli oziroma da res da fizično boli, ne, in se mi zdi, da o tem se ful ne govori, da pač res lahko boli, ne vem, slišala sem tudi zgodbe, pa čist druge izkušnje, no, da so imeli tudi ljudje, koliko jih je ful, ne vem, telo srbelo, pa da so imeli kakaj neke depresivne te motnje ali kakorkol. Jaz nisem vedela, da me to boli zaradi tega, ne, jaz sem pač mislila, da me je kap, da umiram, da je pač konec, tako ful sem bila občutljiva na neke svoje fizične, kaj se meni vse dogaja. Ne. Ja, več, zdaj te prekinjam, prosti. Ja. Ne, sam ful je to velikrat, da ljudje, ker mislimo, da sta telo in psiha neke dve entiteti, ja. Ne, mi imamo tukaj telo, tukaj pa psiha, to je tako. To je eno, ne? Ja. Naš cel živčen sistem je povezan. In lih to je ta največja karakteristika, predvsem paničnih napadov, ne? Da je zelo telesen pa intenziven. Ti pa dejansko, a ne, imaš, ne vem, recimo, kad se je meni to dogajalo, jaz nisem čutila leve roke, tako kot pravijo pri, a ne, če takab, a ne, da imaš mravljince, pač isti je bil občutek. In tudi, če veš, da je ti psihičnega izvora telo odreagira na tak način, a ne, pa s intenzivnim srčnim utripom, pa zapira občutka, ne, da ne moreš dihati, tresavico, pač treseš se, ne, in je povezano, ne, in zaradi tega je pomembno, da na vseh nivojih delamo, pač takrat, ko imamo nekaj tacga. Pa še nekaj, nekaj toliko zelo intenzivnega, tako, kot smo že umeli, daj pride, ni v tistem trenutku te telo zaščiti na ta način, da malo zablokira, ne. In pol, k malo časa mine, ti lahko na tak način, ki je bilo toliko intenzivno, ne, malo nazaj pride. In v bistvu to je, skokor se zanimil, mislim, je malo čuden sliš, je po en stran ful naraven proces, ker je pač bilo toliko hudo, da on... res je. In ja, jaz sem rabila pač nekaj časa, da sem se tako fizično malo sestavila, pa da sem dobesedno zadihala, ne, tudi to, kar sem prej omenila, me je prisililo, da sem se začela posvečati sebi. No, potem kasneje se prav po kakem mesecu so mi pa tudi te mehke veščine. Se mi zdi, da je pri teh ful pomenilo neko ponavljanje, pa da pač ti vidiš, aha, prejšnjič je šlo, zdaj bo tudi, ne, se bom v redu, ne, če sem bila prejšnjič, bom zdaj tudi prej pomagalo, ne. In tudi recimo zdaj, ne, ko pač poznam te neke občutke in če mogoče, kaj tako malo ga še kdaj čutim, ne, prej znam vedeti, kako si pomagati z nekimi takimi tehnikami, ko pač več ne rabim nekih drugih stvari, ustaviti, pa predihati, pa se umiriti, pa tako, pa tudi z mislimi dost narediti, ne. V onem res tistem krču, ko sem bila, takrat je bilo pa kar težko, no. In pač ja, s pomočjo bergle smo zdaj tudi brez bergle. Ja. Ne, to je včasih je v bistvu ful pozitivno, pa super, da imamo spoh možnosti, da nas nekaj kdaj malo podpre. V bistvu je to podpora. Ampak je ful fino, da znamo pa najdeti tudi pola, neka bergla damo stran, da znamo hodati, ne. Najdemo načine. Ja, kaj pa recimo... Če greva zdaj na to podporo družine pa okolice, kaj ti je takrat recimo bilo uno, ki ti pomagal, pa da te podpiral, ali pa kakšna stvar mogoče, ki ti pa tudi, da ti ni bila najbolj prijetna, neki odzivi ali pa načini delovanja drugih ljudi? Ja, pač zihar mi je najbolj pomagal, pač, da smo bili, mislim, vsi skupaj partner, ožja družina doma, se pravi njegova družina, moja družina, ožja. Ne spomnim se zdaj točno, ker itak si v nekem drugem svetu, no, ampak
Pač vsi smo bili zelo prizadeti in zelo žalostni, pač še danes, seveda. Je pa neka širša okolica, ki pa te mogoče kdaj nehote pač prizadene, ampak ne spet tok, ne, kot je huda bolečina sama, ne. Potem pa mogoče čez čas malo zaboli, ker družba se pač dela, kot da nič ni, oziroma se že vejo, ne, sem pač, kada se pozab, pa se je že tok časa, pa se sta še mlada, kakšne take izjave mogoče, ne. Ampak se pravim, čez čas rataš, pa ker se ti kaj tazga zgodi, kako bi se reklo, da te sploh več ne gane v smislu, pač, Odporen tako. ja, pa na koncu sva se mi dva pač znašla tako v poziciji, da druge tolažva, pa če se v redu, ne, sej, kaj je bilo komu narodno, ne, ker pač niso vedeli mogoče, ne. Se pravi, midva sva to pač tako vzela, da pač ljudje ne vemo, kako se pač, nekateri ljudje, kako se pač obnašati, ko se kaj takega naredi, tudi kakšna druga izguba. Jaz sem tudi pogledala, kako sem mogoče jaz bila, kaj pač nekomu pač kdo umrl ali pa kakorkoli, pa da se kar izogibaš, ne. To mogoče kdaj je tako malo, kar se tebi zgodi, pa če se te pol kdo tako izogiba ali pa kakorkoli, verjetno ne slabo namerno, ne, ker pač ne vejo, a si v redu, a nis, ne. Pa ja, kakšne take izjave, ampak ja, se pravim, midva to niso vzela. Ja, ljudje kdaj, ker nam je Ja. neprijetno, pa nam tudi, ali pa Ja. ker ne znamo točno, a ne vemo točno, če se nam Ja. nekaj podobnega ne zgodi, res pa, ker ne znamo odreagirati, Ja. umaknemo. Ne? Ja. Pa različni smo. Eni jim je v redu te stvari govoriti, eni se malo bolj Ja. zaprejo, ampak meni se zdi, da je najbolj tako koristno, če vprašamo, ne, Ja. kako, a bi rad v tem govoril, sam kako si. Ja. Pa že vidiš mogoče reakcijo. Je pa res, da včasih, ali pa to meni so tudi kakšne kolegice, ki so doživele bližnje izgube, so rekle, da pol čez nekaj časa, ne, je, kaj, mogoče bila kakšen, pa ne vem, čez eno leto, leto pa pol, neka stiska je prišla, ne, pa pol okolica, pa kako ti še kar težko, ne. Ja. Pa, a nisi to že, ne, pa ne na Ja. ta način, mogoče direktno, ali pa tako, ne vem, vem, da je ena kolegica moja bila tako, ne paše mi praznovati ful dolg časa, ne, ne paše mi, ne vem, nič tako javnega, nekaj ven hoditi, piti alkohola, nič, ne, pa je bila okolica že malo tako, kako pa ne, ne, kaj pa je, ampak če si v nekih procesih, pa če rabiš svoj čas, kakorkoli, ne, Ja, in če res se ne je. čutiš, ne, in ja, v prvem mestu mogoče še razumejo, pa to je po moje človeško, sam tako, ki si sama rekla, da osebno si pač probaš ne jemati. Je Ja. pa res, da je precej samoten občutek to, a ne. Ja. Kdaj tudi misliš, koliko si sama, ne? Zato tudi, ker še vedno pač v izgubi otroka je še vedno nek tabu, no? Oziroma tako, meni je pač pomagalo, da sem kakšne zgodbe prebrala, ki je na spletu od mamic, ki so delile, pa da sem malo sledila društvu Solzice, pa tako, da vidiš, da nisi sam, da pač je na žalost veliko podobnih ali pa drugačnih zgodb. Kdaj mi je pač to bilo fajn, kdaj pa pač ne, sem se tudi mogla malo distancirati od tega, pa iti pač naprej svojo pot, ne. Je pa res, kot si rekla, da okolica ne ve, ne, zdaj, si ti pripravljen odprto govoriti o tem, in da sva recimo ful in ne vem, kaj lahko naredijo pač ljudje, ki pač koga poznajo, ne. Pač lahko začneš tako, da pač rečeš sožalje. To upam reči, da vsakemu največ pomeni, to je najmanj, kar lahko narediš, ne. Po pa že naprej vidiš, če je pač kdo pripravljen ali ne. Zdaj, midva sva pač kar odkrita in rada govoriva, mislim, rada govoriva o tem in na nek način s tem tudi ohranjava spomin na njo živ, ker je pač to edino, kar mava. Zato tudi kdaj v družini pač so tudi, mislim, da povedala, no, oži, da pač
pač da izrečejo njeno ime, to nama ful pomeni, pa tudi mislim, da drugim staršem s podobno izkušnjo. Se pravi, Lora, da se spomnimo na njo, da rečemo njeno ime, da gremo na grobek, prižgemo svečko ali pa tudi ne, ali pa jo prižgemo doma, neki taki mini rituali, ki pač so pomembni in pač na nek način ohranjaš spomin živa, ne. Tako kot kar pač tudi za kako drugo izgubo življenju, a ne, tako da. Kaj pa s partnerjem, ki si rekla, kako pa sta vidva takrat, ko kot par šla čez te stvari, pa so bili kakšni izzivi, a sta najdla način, da vaju še bolj nekako skupaj držali to? Ja, jaz bi rekla, da naj jo še bolj povezalo. Nisem pa imela časa, ali kako bi se rekla, iskreno razmišljati o tem. Sam pač vmes se mi je prikradlo, joj, zdaj ali se bova ful povezala ali pa bova pač šla narazen, ampak ni bilo za razmišljanje, kako bova mi došla narazen. Ne vem, kaj sva le imela, mislim, mava še sinčka, zdaj je 5 let star. Tudi sva si želela vedno pač še enega otroka, ne glede pač na izgubo. Tako da jaz mislim, da naj je ta izkušnja še bolj povezala. Je pa res, da so pač obdobja, ne, ki si pač rabiš tudi vsak zase, vsak v svojem kotu, in tudi način žalovanja je bil pač pri njemu drugačen kot pri meni drugačen kot pri njemu, in tudi soočanje pač z bolečino je bil drugačen. Če sem jaz pač, ne vem, recimo, samo mogla zjokati, biti sama, se smiliti sama se, po domače povedano, je pač on na svoj način, ne vem, športal, šel v hribe in je na ta način se sprostil, pa pač soočil s stvarmi. Tako da pri tem se nisva, mislim, omejevala ali pa kaj. Je pa res, da pač vsako partnerstvo ima pa boljše pa slabše dneve, kot kar ima tudi pač žalovanje, oziroma tudi zdaj so pač boljši dnevi, slabši dnevi. Tako kot sem prej rekla, ker mogoče si že okolica misli, se pa to si že predelala, ne, to predelala, to mi je tako, pač predeluješ to celo življenje, jaz rečem. In pač so kaki dnevi, ko res, pa tudi če se pravi novembra, zdaj bo 2 leti od moje najne izgube. Najhujše so kakšne obletnice, ne vem, prazniki, rojstni dnevi. In pač to je ok, jaz pravim, če ti pač ni do česa, ti pač ni, mislim, jaz lahko vsakmu razložim, zakaj ne, pač zaradi drugih se ne obremenjujem več. Ja, pa sej to je najbolj pomembno. Pa to, da si postičane, če smo govorili o odnosu, da ima vsak svoj način, ne? Ja. Pa, ampak da se vseeno lahko pogovarjaš, verjetno je to velik del, se pogovor ful lajša, kakorkoli na en način, ne? Ja. Ali pa pisanje, ali karkoli, ne? Ampak smo pa različni pri tem Ja. in nič ni narobe, ne? Ja. Omenila si tudi, da si šla takrat tudi v psihoterapevtski proces, pa me zanima, kaj te je vodilo, mislim, se je razlog si že povedala, ne? Ja. Ampak specifično, kaj si odnesla od tega, pa pač kaj si tam pol še dodatno dobila, kakšno podporo? Jaz sem si to tako zadala, kdaj, če ne zdaj. Pa to je investicija za mene, ker pač želim živeti, želim normalno funkcionirati, za sinčka, za sebe, navsezadnje za mojo družino. In na začetku, če sem se razmišljala, ok, pa bom šla tokrat, ker se pač so neka priporočena ali ne vem kako obiskov, potem nisem več razmišljala na ta način, tako kvantitativno na to, no. In mi je pač ful pomagal ta vedensko-kognitivni pristop, kako lahko ti neke svoje misli prepoznaš, ki mogoče niso najboljše za tebe, in jih preoblikuješ, preusmeriš, mogoče kdaj malo ustaviš, premisliš o njih. Ne zato, da so pač napačne, ampak tako, ne. Ampak ja, zato pač rabiš čas. In pač tudi mogoče malo discipline, pa tako, kdaj gre, kdaj ne gre.
In se mi zdi to, da mi je pač ful pomagal, pa seveda pač prejšnje tehnike sproščene, oziroma ja, kar sva govorile, na kak način res v praktičnem smislu si pomagati, ne, ko je pač težko, ali pa tudi, ko ni pač vsakdanje situacije, ki so, ne. Tako da ni mi žal, da sem pač šla v psihoterapevtski proces, bi si še kdaj šla. Tako da, ja, Ja, se mi zdi. priporočam, mislim, to tudi z eno mamico, ki so se potem nekako povezale, sem tudi priporočila, no, da ne zdaj, ja, moraš ti najti pomoč, ampak ko boš čutila, ko boš pripravljena, ti pač svetuje, meni je pač pomagalo. Ni pa zdaj to edina stvar, da se pač sam na to zanašaš, moraš tudi sam kaj narediti za to. Tako da. Ne, veliko moraš iti tako sama, ne? Ja, Sam ti pa lahko ja. nekdo da eno vodilo, ali pa mogoče kdaj dobro nekdo, ki je objektivno, ni, mislim, ki ni tako subjektivno vpleten v kakšno Ja. situacijo, ti da mogoče malo lažje kakšne objektivne, Ja. a ne, poglede, pa načine, pa konkretne, ja, zadeve. Je Ja. pa itak pri mislih tako, a ne, to je itak avtomatsko, Ja. kdaj te kar bombardirajo, se ti zdi, a ne. Ampak ja, če drugače, če imaš ti vsaj neke načine, kako jih lahko vsaj malo ustaviš ali pa spremeniš, a ne, Ja, tako, ja. res je. Pa tako, ne, da ne misliš, da bo nek uspeh čez noč, ne. To pač traja, zato ker če si ti toliko let, oziroma toliko let, pač ja, delu na nek način, ne, pa imel take misli, ne moreš ti zdaj naslednji dan pa čist drugače razmišljati, ne. To pač gre postopoma in tako, kot sem rekla, kdaj gre, kdaj ne gre. Ampak jaz mislim, da če greš pač z nekim ciljem, dosti močno voljo, pa zavestno v to, da pač lahko marsikaj spremeniš, no, tako da na boljše. Ja, definitivno. Ja. A pa zdaj uporabljaš te načine pa tehnike tudi na drugih področjih. Ja, se pravim, ne, tudi prej, ko so se pogovarjali, prej tudi vidim, da se je treba mogoče ustaviti. Ful se učim tudi neke meje postavljati, pa to ne, to ni moje, pač to je tvoje, to je moje, da pač prepoznam, da nisi ti za mogoče neke vse zadeve z okolice kriv, ali kako bi se reklo, no. Ja, prej neke stvari prepoznaš, pa mogoče malo drugače gledaš na stvari, kot kar prej. Ni pa zdaj vse idealno, ne pač. Tako da, ja, na različnih področjih, se tako, kot sem rekla, pač ta situacija oziroma izguba me je prisilila na nek način, da sem se malo uzrla v sebe. Sem pa že prej razmišljala, da bi mogoče nekoč šla v psihoterapevtski proces ali karkoli, ne glede na pač izgubo, pa to me je zdaj sam pač res nek povod, ker sem imela tudi toliko res bolečino, da sem rabila tudi ta pogovor. Najbolj je bil pogovor, ne. Res z nekim zunanjim tudi, ne, ker pač se imaš pogovor z bližnjimi, pa tako, ne, ampak pogovor, da ti lahko govoriš, da daš ven, pač dobesedno, ker pri meni je bilo pač, da me vse tukaj noter tiščal, ne. Že to, da ti govoriš, da izrekaš ime, pač od otroka, recimo, lažje gre to ven, oziroma ven iz nekih stisk. Ja, definitivno. Ne, v vsakem primeru, ne, tudi če se bomo eni stvari probali izogniti, ker je to boleča, ker malo je nam je naravno, takrat, ko nas nekaj tako boli, še posebej fizično, dostikrat ljudje hočemo malo pobegniti, ne, iz tega, pa se Ja. zamotimo z razno raznimi načini, pa je to od športa do ful preveč dela, do, ne vem, ekstremnega žuranja, česar kola, ne. Sam enkrat take intenzivne stvari, ko doživimo, nas ponavadi, ne, način srečajo, bom rekla, ne, pač enkrat se je treba ustaviti, no, tako, kot sem rekla. Točno to je bilo pri nama, recimo, da sem se spomnila, ko sem bila v tistih časih anksioznosti pa paničnih napadov,
Pač sem videla tudi stisko, zdaj, ko gledam nazaj, pač poleg moje tudi od partnerja, ki pač ni vedel, kako bi mi pomagal, saj je imel dobre namene, ne, in je bilo tako, ja, zamotiti se morava, da je eno smešno serijo ali pa ne vem, kako igrico ali pa kakorkoli zamoti. Pač ja, mogoče že, ne, tako da prebrodiš tisto, pa da vidiš, da pač ne umiraš, ne. Vse na dolgi rok pa moraš dati ven, kot rečemo, ne. Da. Ja, pa tudi Se zdaj, soočiti s tem. ja, pa tako, kot si rekla, ne delati malo na to, na tem, kaj narediti, ko se pojavljajo ene misli, Ja. skrbi, ko pride ta ekstremna žalost, take stvari, ne, ko ti ja, lahko daš nekaj zunanjega, pa včasih rabaš, ker včasih je pa res, se toliko zapleteš vase, da je fino, da nekam malo stran pozornost, ne, v to Ja. usmeriš, ne, definitivno Ja. rabimo tudi to. Ampak vseeno, ne, kaj je sprožilo to, kaj je pripeljalo, kakšen način delovanja imaš, kako bi lahko drugače, ti pa lahko dolgoročno malo bolj koristi, ne. Ja. Tako je pa delo, tako kot si rekla, ni Ja. zdaj. Pa še fora je, ker nikoli ne veš, kako boš ti odreagiral v eni situaciji življenjskih, ki se zgodijo. Ti sploh ne vem, koliko pripravlja, ne vem, kva prebereš vse, ne vem. Pa se pol nekaj zgodi, pa ti sproš, pa si kar tako, odkje zdaj to, ne vem. A veš, tudi recimo zdaj čist na hitrco, ko se imela, jaz sem imela trikrat izkušnje, malo bolj težke s tesnobo, pa s paničnimi napadi. Jaz sem vse, meni je bilo v tretji, tako kaj se zdaj dogaja, če so vse zdaj tako malo pretenciozno, ampak jaz vse v teoriji vem, kaj Ja, zdaj to. ja. Ampak pol malo začneš videti, da mogoče pa ene 2 let nazaj se nekaj zgodi, pa še dol, ker pač si malo tako, kot sem rekla, zbežal, namesto da bi se soočil. Telo, nikoli ne veš, ne. Ja. Je pa res, ja, da si mogoče pol vsaj malo bolj pripravljen, pa hitreje najdeš načine pa pomoč, ne. Edino to. Da bi pa čisto preprečil nekih Ne. reakcij, si pa človek si, a ne, pa ne veš, kako Se bo. tudi zato, ne, ker recimo pač to se itak lahko, mislim, lahko se ponovijo take občutke, pa tesnoba, pa to. In zato je meni tudi fajn, da je pač ta pristop vedenjski, ne, da ti znaš nekaj narediti, da ne padeš mogoče v uno stanje, ne. In da pač mogoče, ne vem, če sem na začetku imela pač nek tak ritual, da sem vsak dan hodila na grobek, pa je bilo pač to neko moje opredeljevanje, kako bi se reklo, soočenje s tem, sem pol čez čas videla, pa kaj itak se vrne življenje, da pač ni mi treba tega, ne, pač jaz lahko drugače žalujem ali pa kaj drugega delam, pa tudi če sem že v službi, pa mogoče vsako minuto ne pomisliš na to, je v redu, ne, da bo vse okej. Okay. Potem pa pač imaš, ne vem, pa greš, ne vem, na 14 dni ali pa kakorkoli, pa zdaj opažam, zdaj imam pa un trenutek, pač, ko sem tam, se pač zjočem, recimo, kdaj tudi ni, se ne morem in je v redu, pač, v redu je. Me ne bo nič tukaj stiskal, sam pač ja, moraš priti do tega, pa sprejeti, da je v redu, pač tako, ko je. Pa Tako tako, kot si da. rekla, svoj način najdete, ne? Ja. A pa si imela občutek, da kaj, če ne bi hodila tja, pa imela tega rituala, da bi bilo spet slabše, ali pa da bi, Ne ne vem, toliko s temi pozabila, ali kako? napadi, ampak bolj takrat sem imela, mislim, da še nisem imela toliko tesnobe pa tega, ampak takrat sem imela bolj občutek krivde še. In se prav spomnim, ko je prvi sneg zapadel, ko je bilo res full pač kaos na cestah in res ni mi bilo treba iti od doma, ne. In mi je bilo full hudo in težko, zakaj jaz nisem šla danes, da sem jo na cedilu pustila tako, a veš. Ampak sem pač tudi nekako se pol tudi. Meni pomaga, ne, ko imam neke take misli, pa dobro, takrat še nisem bila tok, ne, ampak sem tudi dala pol to ven, sem pač partnerju povedala, ful mi pomaga pač, da povem, ne. Ja, veš, meni je ful bed, zdaj, ko nisem šla, pa hudo mi je, pa dobro, se on me tudi že vidi, ne, pač, da nekaj ni. Ampak da jaz to povem, izrazim, ne, ubesedim, pa da mi pač pol se kdaj reče, ja, pa se v redu, to zdaj, ne, ampak recimo takrat v redu je pač. Nič ne bo narobe, boš pa šla naslednji dan, ne.
Ja, te občutke krivde so tudi ena taka zanimiva stvar v enih situacijah, ko v bistvu mi nimamo sploh nadzora nad tem, ko to dostikrat v žalovanju pride, če se kasne izgube. Zelo velika te občutek krivde v različnih situacijah, čeprav mogoče tudi racionalno veš, da nisi mogel drugače, ne? Ja. Pa še vse živi s tem ful. Kako si pa to šla, recimo, često počas, ja? Ja, kake stvari bolj, mislim, bolj racionalno, kake pa manj, no, ampak se mi zdi, da mi je zelo pomagalo že takrat, da sem bila pač v psihoterapevtskem procesu noter, da so se pač o tem pogovarjali veliko, no. Je kar nekaj časa trajal ta občutek krivde, ker pač je res bilo, če bi zdaj ful to ponavljal, pa imel to v mislih, ne, to je bila najina odločitev, ne. To so se mi dva odločila, ne, če bi si to ful ponavljal, pa še kake hujše misli, ne, si govoril. Vmes sem se tudi zapletla v eno, mislim, zapletla. Na spletu marsikaj vidiš, ne, in so tudi zagovorniki oziroma tisti, ki so zelo proti splavu pa temu, ne, in nisem čisto razumela njihove organizacije, ker pač, ko se ti kaj tazga zgodi, pač si, ne vem, recimo vidiš eno organizacijo ali pa še dve, pač ni neki ful tega, ne, in pol ugotoviš, aha, ti so pa mogoče ne tisti, ki so zame dobri, da jih spremljam pa gledam, ne, in so imeli pač neke take nekoristne objave pa to zame, ne, in za starše s podobnimi izkušnjami. In ja, no, tis ni bilo fajn, zato ker so sam še prilivali na ta občutek krivde, ne, in takrat sem pač, takrat že prej ugotovila, da mogoče ni fajn, da toliko spremljam te stvari na družbenih omrežjih. To je toliko tank let, ja. Katilo sam še večjo stisko povzroč z nekimi v bistvu zelo, v bistvu sam mnenje, nobeno dejstvo, nobene podlage, ti pa, ki si v občutljivem obdobju, pa iščeš v bistvu podporo, lahko v bistvu še večjo stisko padaš. Ja. A ne? Tako da to je lahko ti pomaga, tako kot se je rekla, ki si najdela ene zgodbe, pa nekaj, ne, da vidiš, da nisi sam najdeti kvalitetno, je pa je kar en tak wild west na tem področju tukaj. Ne? Tako da tukaj so se tudi po moje drugmu dost bila v oporo, ne, v premagovanju teh občutkov krivde, pač v smislu, da to, kar sem tudi prej omenila, da so pač bile prihranjene neke bolečine njej, da ne bi trpela, da ne bi pač ta malček trpel, pa pač družina tudi, no, tako da. Zdaj, take stvari, ki si pa rečeš, ja, ki tudi kdaj kdo v družbi reče ne hote, je že moglo biti tako, ne, tist je pa kar tako malo, ne, pač ni prav, ne, to se ne bi smelo dogajati nobenemu, to pol malo tako vzameš, ne. Čas, to so te floskule, ki nemo, kaj bi rekel, to je fulun, sej bo, vse se namen. Zgodi z namenom, ne. Sam, ko se ene take hude stvari zgodijo, sej, lahko se ti nekaj naučiš iz tega, tako kot si ti rekla. Naučila sem se živeti, pač, mislim, več časa zase vzeti, bolj poskrbiti zase. To je lekcija. Sam, a veš, ne če bi imela izbiro, bi... Ne za ceno tega, ja. Tako, ja. Se slej, ko prej prideš v situacijo, ko bi se glih tako naučil tega. Ne? Ja, tako, ja. Mogoče na malo manj krut na ceno. Ja, ja, ni pa zdaj to neka tolažba, ne. Tako da pač... Ampak ja, itak čim manj se zanašati na to, kaj drugi rečejo, pač kot se da. Ja. Itak pol sam pri sebi moraš, ker na koncu dneva meni je bilo najtežje po noč, ne. Na koncu dneva si sam sabo in se pravim, kdaj je pač, kdaj gre, kdaj pa pač ne gre in moraš malo več delati, ali kako se reklo, se potruditi ali pa pač zaspiš. Ja, pa, če ti uspe, je super, ne, to itak. Ampak ja, na konci res samo v teh težkih občutkih, ne, sam le, smo pa ljudje, te bližnji odnosi, pa če imaš tako podporo, pa vsem to, vsem vno skalo ti se še eden, vsem mečkom podpira, ne, ker vno vseš kakorkoli, je vsem mečkom bolj blažija, ne, vno, ne more zbrisati, tam mogoče malo zblaži. Ja, pa že to, da... Da jo prepoznava, da je, tudi ful pomen, ker pač
Ker si me na začetku vprašala, kaj me zaznamuje. Ne? Pač, ja, to me zaznamuje, to je, ni to moje življenje, ampak je pa velik del mojega življenja in pač s tem zdaj živim in bom pač živela naprej. No, Tako da. se to je pa tudi ena stvar, ki se ne dolgo nazaj sem se z eno tudi pogovarjala kolegico, koliko mi tudi recimo, kot da bi hotel ocenjevati ali pa nekaj popredalčkati bolečine drug od drugega, ne? Pa neke izkušnje, ki jih imamo, pa bolečine, pa ki se dogajajo. Pa če nekdo nekaj doživlja, to njegovo doživljanje ti ne moreš vedeti, nikoli, sam pusta, ne, pa prepoznaj. Kjerkoli, zdaj to čisto na splošno govorim. In ja, lahko kdaj ljudje, ki so malo, ja, mogoče imajo malo pomanjkanje tega empatije, pa nekih veščin, znajo malo tako prav zbostane s kakšnimi svojimi besedami. Velikrat nehote, kdaj je pa res tako prav brez občutka, ne, brez tega nekega zavedanja človeka drugega, pa kaj on doživlja. Ne. Je pa res, da nikoli nisva hotla, oziroma lahko zase govorim, ono pomiljevanje, zase te pa moram smiliti, pa kaj sem jaz skozi dala. Bolj tako, si bolj tak, veš, lej, če sem to skozi dala, ne, ali pa tudi tako, ne, vsak ima zavedanje, da ima vsak neko svojo zgodbo, vsak ima neko svojo travmo, tragiko, kakorkoli. In ja, veliko krat tudi zdaj lažje, mislim, lažje delim svojo zgodbo v pogovoru s kom, mogoče, ki ga ne poznam tako dobro, pa se potem tudi kaka zgodba nazaj tudi odpre, pa pač vidiš, da pač res vsak daje nekaj čez, oziroma je dal že nekaj čez življenju in pač. Tako je in ti je potem ne, da ti je lažje, ampak tako no, pač vidiš, da vsak nekaj premaguje, pač vsakega je nekaj v življenju oblikovalo, oziroma ga še vedno oblikuje, tako da tudi s tem nekako vidiš, da nisi sam, da je tudi drugim težko in pa ne samo, koliko je drugim tudi težko, pa koliko je slabo v življenju, ampak da se da pač živeti naprej. To. Pa se pač pobrat, pa. Kaj pa, na primer, zdaj, ko pričakuješ tudi novega dojenčka, dojenčico, ne? Ja. Kako si se pa potem po tej izgubi pripravlja na to, pa kako zdaj to doživljaš, to nosečnost? Ja, pač oba sva rabila nekaj časa, ne, vmes, ko sva že malo tako začutila, sva hitro videla, da je bilo mogoče malo prehitro. Potem pa pač, ko sem zanosila, se mi zdi, da je bil pač prav en tak ta prav čas ali kakorkoli za nas. Tako da seveda pač nepopisno veselje spet v družini. Po eni strani, po drugi strani pa seveda pač neke dodatne skrbi, ki jih pri prejšnjih dveh nosečnostih prej nisem imela, ne. Se pravi, v vsakem obdobju nosečnosti pač si jaz najdem neko skrb, ne vem, povezano z obdobjem, se pravi, recimo na začetku strah pred splavom, pol kaj druzga, ne tako. Ampak se pač trudim, da tega ni, ne sme me biti strah, ne sme me skrbeti, ne sem pač. V redu je tako malo pač, preusmeriti misli, oziroma malo pač, zaznati, kaj je, pa ločiti prejšnjo izkušnjo od te, ne, pa se malo večkrat po trebuščku pobožati, pa si reči, da bo vse v redu, da tako kdaj si tudi rečem, ne, da se nama kaj takega ponovi, pač res ni možnosti, zato ker je pač bilo zelo redko, pa nič kaj tako, oziroma sploh ne genetsko povezano, da bi karkoli, ne. Tako da trudim se uživati v tej nosečnosti, čeprav nisem še tam, mislim, nisem še tam, ni idealno, ne. Ker tudi nekako ne more biti, ne glede na to, kaj smo dali čez, tako da. Po mojem je to čisto človeško, pa Ja. normalno.
bi bilo, ampak je ful super, da se ne pustiš, ne, to, ja. To, da te tok preplav, ja. Jo, ti skrbi pa to. Ampak se mi zdi, da ne vem, če kdo, ki ne gre čez kaj podobnega, je čist miren v tak situaciji. Ja. Že punca, ki nimajo te izkušnje, že to kdaj, ja. Ne. Ja. Je pa malo tudi pol odvisno. Ja, lepo mi je tudi spremljati sinčka, pač, ki zdaj je že toliko večje, pa malo drugače spet doživlja, čeprav prej se je tudi zelo veselil. Tako da, ja, tudi on, ne, ko gledaš to neko otroško veselje, nedolžnost, res pač ono iskreno veselje življenja in uživanja pa srečo, pa to naj gor držino že od izgube, pač. Ne zdaj, da bi vse tako na njega, pa joj, za me boš ti rešil, pa se bom tebi dala ljubezen. Ampak pač uno drugo, ne, da pač vidiš, da je življenje lepo, pa da se da je to kratko, pa minljivo, da se pač splača živeti oziroma, da moraš. Jaz pravim, zjutri vstati pa pač pobrati, če se le da oziroma, da, tudi za njega, no, tudi to mogoče mi je takrat pomagalo, no, da sem se sestavila, kako bi rekla. Ja, kaj pa, kje pa ti zdaj najdeš, ne, to, kot si rekla, veselje do življenja, pa lepote življenja, kaj ti to zdaj predstavlja, poleg družine, recimo? Ja, sej, zdaj, kaj si rekla, poleg družine. Največ pa če res pri njemu, no, pri ta mamu, pa pri teh brcikah, ki jih čutim, ki te pač opomnijo na to, da živi, da bo, ne. Dost mi pomaga, ne vem, svež zrak pa narava, ali pa, ne vem, sam, če grem na vrt pa malo kopam po zemlji, jaz to ful rada, to mi je bila neka taka mini terapija, pa ne za, da bi imela tip top vrt, ne, ampak tako pač nekaj tako zase, da imam. Pa ta čas zase, ne, kakor sem se v onih najtežjih trenutkih bala biti sama sabo dobesedno, in pač, da sem bila sama pa to, zdaj pač, da si vzamem čas. Tako da, ja. No, super. Kaj pa recimo za prihodnost? Ima še kakšne načrte, kakšne želje zase pa za družino? Ja, zdaj bi se rada usmerila, mislim, v gnezdenje že počas, zato ker je res, da imamo že vse pripravljeno od Lore, ampak zdaj je pač nova zgodba, nova punčka, novo življenje, ki si pač tudi zasluži neke te priprave oziroma nek občutek, pač, ko se mi zdi, imamo mamice z pripravljanja pa tega, ne, in bi pač tudi to rada njej pa se podarila, da mava pač nek ta čas za to. Se pravi, ja, to več pozornosti ena na ena s sinčkom, ki pač je le uno, veš, ja, kako bo pa zdaj, ko bo še en, pa to, a ne, da zdaj pa še malo na to pozornost, čeprav pač v nekih navadnih mejah. Pa pač, ja, počitek za no. sebe, zato, ker v redu je pač, če počivaš, ker pač pol, ko si ti v redu, la greš pač naprej in... Ko pa ti počivaš, na kakšen način? Pač, kako jaz počivam, ne vem, pač, da sem, mislim, tudi če je šunder doma, pač če ni, a ne, pač, da se umaknem v nek svoj prostor, pa pač, da se uležem. Zdaj je res, da je kdaj to, ne vem, tudi kaka, ne da je knjiga, ne, je tudi nekako skrolanje po kakem Pinterestu, pa to ne, ampak to mi je upravičeno, zato ker lahko dobim kak navdih za poroko. Ali pa kaj drugega. Jaz Pinterest obožujem. To se mi zdi neškodljivo družbeno omrežje. Ja. Tako da sem isto, zdaj, ko smo bili v Beogradu, sem zvečer, ko smo bili dosti zgodi že v hotelu, sem tako, ja ne, pač ne bom zdaj na Instagramu dosti ga imam. In sem Pinterest, jaz sem imela pa zdaj z nekimi recepti, zdaj mi spet ful dolg nisem. Včasem sem ful rada kuhala, zdaj malo nisem.
In zdaj imam spet nek navdih in sem pač. Pa pa shranjujem recepte, pa pa ni tak, nimam čas. Mislim, ne vzamem si časa. No, nočem govoriti, nimam časa, ne vzamem si ga. Ja, jaz sem zdaj tudi v unem, dober, zdaj mogoče ne bom več to krabila, ampak meal prep, veš, da, da si tako narediš, da imaš tak v temu. Drugač pa ja, ne vem, zdaj, ko bo tako vreme jesensko, kak je kakao, pa to čist dost, ne rabim nič drugega. Odeja. Čist lepo. Ja, sej to moramo, več se moramo naučiti znati kvalitetno počivati. Ja. Zato, ka, a ne, doskrat ljudi tudi mešamo počitek, pa televizijo gledam, pa skrolam, tako kot smo rekli, nič narobe tudi s temu. Sam, da ti reč spočiješ uno, tudi možgane, ker oni so dejavni, če neki morajo predelvati, takrat, ko gledajo. Ne? Da res spočiješ možgane in telo in res umiriš, pa rabaš mogoče kaj več. Ne? Tako, kot si rekla, kdaj samo dojo, pa kakao malo piti. Daj na blag sprehod, lehko mečko, da zadihaš, takrat se rabimo to, da se tako res regenerira naš sistem. Ne? Ja, kdaj, ne vem, če sem serije gledala, pa to mislim se v nekih mejah, ne? Ampak kdaj so me še tako bolj tesnobno naredile, kakaj, ne vem, kriminalke ali pa kaj tazga. Tako da ni, ni vedno dobro. No. Ja, pa se kdaj zbudim pol, pa zdaj spet eno gledam. Ampak, a veš, pa rečem, ne se bom šla ob 10, pol 11 spat, pa pa ne, sam še en del, sam še en del in a veš, ful se uničo še en ritem, ne. In mislim, se kdaj ni nič narobe, ja, ne, sam, da se ne zapletoš v to da ni vedenje. Prepogosto, ja. Ja, spet navade pa vedenja, se na koncu na sto ful oblikuje, tako kako smo. Ja. Nač, hvala ti, Gabriela, za vse, kar si delila. So zdeli eno urco, pa po moje, da si res delila ful velik, tako da hvala ti, ker mislim, da bo marsikomu prišlo prav, ker tako, ko se omenila, še vse en je kar precej stigme v takih temah in se mi zdi ful koristno, da si upamo tudi v nekih stiskah govoriti, pa s tem si se sama rekla, ko slišiš nekoga, ti že mečkan lažje pola, ne? Tako. Res, da, hvala ti. Sva naredila eno psihoterapijo. Hvala te. Ja, nekaj.